Studie Note 1 je tukaj čas za nove resnice, ki vam jih bom razkril reporter Milan. Zbor rejcev Lipicance je bil v Lipici in tam so izrekli vrsto pripomb na kmetijsko ministerstvo, saj so prepričani, da Lipicanec še vedno ni dovolj zaščite. No, mi smo se podali na sled te resnice in zato pred mikrofon povabili gospoda Braneta Del Piera, Brane Del Piero iz Lipice, ki seveda zagovarja dejstvo, da Lipicanci so slovenska avtohtona konjska pasma in da vsekakor mora ostati Sloveniji. Gospod Brane Del Piero, dober dan. Zdrav, gledajte, to, da so Lipicanci iz Lipice, to vsi mi vemo, ne. Če pa gledamo kaki film, pa je kak beli kon, ki ga mi se maja prepoznamo, filmu ne bo govora, da je to slovenski kon, ampak od romunskega, portugalskega, do ne vem koga, glavnem, noben se ne spomni, da je ta kon Slovenija, ne. In tu država ni naredila čist nič, ne. To je ena največjih kraj, pravim tak, ne, če bi organizirana skupina vsekala not Ljubljansko banko pa odnesla milijarde dolarjev, to ne bi bila taka kraja kot pa za našega konja, ki verjetno malo ljudi ve, vejo pa moji predniki in to sem jaz našel v zapiskih. Prvi Lipicanci so živeli v škocijanskih jamah, človeške ribice, tako če ne manj niti poznavni. Tudi v teh zapiskih najdemo, kak v jami straše, ko se je hrzanje pa to ven čulo, prije nekatera ovca je tudi zmanjkala. Slišalo se je samo obupno klicanje ovc, pol pa seveda hrzanje. Naj povem, da so bili konji takrat, ko so živeli v temi, malo manjši, z daljšo dlakem pa slepim, pa predvsem hodobni. Tako da recimo mojim prednikom predvsem se imamo zahvaliti, da so konje potegnili iz jame, ne vem, kako so jih dan danes še zvabili ven in jih naredili dokaj normalne, čeprav Lipicanec je v sebi vedno divji in tak bo ostal. Zdaj pa, ko pa gledam te Avstrijce, to mešanco med Madžari, pa ne vem še kjerim narodom, oni pravijo, da Lipicanec njihov, ne, mislim, to je katastrofa. Jaz sam vem, da v Globasnici, naši na Koroškem, je stari gečli imel tam Lipicanca. In on imel Lipicanca zato, da je oral z njim, mislim, to je bil en največji greho. In stari gečli je totega Lipicanca bolj prodal in bolj so Avstrijci rekli, da je to Tiroler Hanks, da je prišel nekje iz Tirolske, iz visokih vrhov, zato je beli, ne. Mislim, lepo vas prosim. Italijani pa so jih tako jedli, ne. In da te lahi njodlari, da zdaj bojo govorili, da je Lipicanec njiho, čute, treba je, ne vem, treba je napovedati vojno. Najmanj, to je kaj lahko naredimo. Mislim, to ni šale. To je naš kon, ki smo ga mi potegnili iz zemlje, kot se reče, ne, naša naravna dobrina in tu res moramo to zaščititi. Prav Avstrijci in Italijani, gospod Del Piero, so se pred časom tudi nekako prepirali, kdo bo vodil izvorno rejsko knjigo za Lipicance. Tudi to je verjetno absurdno. Kaj pravite, gospod Del Piero? Čudi, ta rejska knjiga že zdavne več nima pomena leta, ne vem kjerega. Smo mi takrat naši žandameriji prijavili, da je rejska knjiga iz Lipice zginila. Zginila pa je takrat, ko je pri nas gostovalo romsko gledališče s svojimi poceni predstavami. In takrat je zginila rejska knjiga mojih prednikov. Takrat so dve sestri vkradli, pa še marsikoga. Pokradli so nam marsikaj. Konje sveja niso mogli, ko so se jih bali, so pa vkradli rejsko knjigo, ko so jo takrat za par tistih šilingov, kaj je bilo takrat tudi prodali, ne. Mađari pa Avstrijcem, tako da to nije nobenega pomena. Še zadnje vprašanje, gospod Del Piero, vi kot poznavalec, nekje sem izbrskal, da je bojda svojega Lipicanca imela tudi rajnka Marija Terezija. Ja, v tem kroži res precej zgodb, jaz ne bi rad zabil niti nesram, niti nekak vulgaren, vem samo v zapiskih se vidi še dan danes, da je bilo temu konju ime Švanci, da je bil pogost gost njene spalnice. Kaj pa sta delala, pa ne vem, po mojega je le samo jahala. Hvala, gospod Del Piero, to je bila še ena resnica, dame in gospodje, do jutri ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar...